častimo vam leto. Častimo vam leto. Častili smo leto, kajti danes jutraj je bil žreb, torej ob 8, 8 pa 10. In Dejan, Ana in Jeger so izžrebali Matejo in jo po nekaj težavah tudi doklicali. Zdaj pa je Mateja tukaj z nama v studiju. Mateja. Bravo! O, Mateja. Čestitke. Mateja, hvala, čestitke. Jaz, ko sem zjutraj poslušal, sem ugotovil, da je bil rahl problem malo te dobiti na telefon. Kakšna je zgodba s tem, kaj si še spala, si, ne vem, se s kom pogovarjala, kaj je bilo to? Ker me, nas je že bilo strah, v bistvu, ne? Lez, da se ne bo javila. Ja, čakala sem, da se otrok zbudi, da ga peljem vrtec, potem sem dala telefon polnit, pa nisem zvonenja vklopila. Okay. Potem pa slučajno pogledam, pa vidim, da vibrira telefon, pa se javim, pa sem mislila, da je veterinar, da me kliče, da lahko muco pripeljem. Aha. Na kar bi presenečenje. Aha, vse v bistvu je bil amaterski veterinar, Dejan Vidlin, ne? Drugače tudi lovec, ampak ja. No, tako da, jaz verjamem, da je bil to kar šok, ne? Ker koliko sem slišal, si bila kar redko besedna. Ne? Ja, velik šok je bil, res. Ja. Jaz nisem pričakovala, pozabila na to. Da gradno igro, tako da... Pa ni lepšega, se mi zdi. Da pozabiš. Da pozabiš. Ja, potem pa tako presenečenje, res je, ja. Ko pa te kličajo, čuj, zdaj pa imaš vsak mesec dodatnih 500 evrov na računu. Mimo grede, Mateja, ker smo se ravno včeraj smo se menila, ne, kaj če je nekdo izžreban, pa je na poti v službo in se tak na 3/4 spomni, telefon sem pozabil doma, ne. To bi se lahko zgodilo, pa se na srečo ni. Matejo smo torej doklicali zjutraj in zdaj nas seveda zanima, Mateja, kaj boš s temi dodatnimi 500 evri? Ne vem, isto. To je najlepše. Nisem pričakovala, tako da si nisi planirala. Ne, nisem, okay. Ampak pri dveh otrocih se vedno radi. Nimaš kaj razmišljati. Ja, tako. Bo prav prišlo. Tako, bo ja, naredilo, zelo. Bo naredilo fuf. Ne? Zelo prav. Račun pri veterinarju tudi, ne, se lahko včasih nabere. O, ja. Ja, ja. Že pri pozdravu v ambulanto, ne, ko stopiš. Dober dan, 120. Ja, okay, res, ja. Hvala lepa. Mateja, jaz ti želim, da pametno porabiš dejanje, recimo, danes tudi predlagal, zjutraj sem slišal prvo 500, ko zdaj, ko greš tu, ne, ker greš v Europark, pa buf. Sem slišala, ja. Ne, te zdaj, da malo tudi dušo nahraniš, ne, zakaj pa ne? Ne, ja. Če ti gre ven, duf. Cot, res, ja. Recimo cot, ne, ženska, vem, da bi z lahkoto, ne. Z lahkoto, ja. Ne, za 500, pa še tak bi naredilo, ne. Med tem, ko mi imamo 500 evrov, enih 15-20 let, ne, ja, za vračila, ne. Drugače pa, Mateja, sveta, ker smo akcijo izvedli z digitalnim zobozdravstvom VBO, evo še ena premium zobna ščetka in posebna je zato, ker je to ta ščetka, ne. Tako. Naša, ampak je premium od VBO-a, tako da še to dobiš zraven. Tega, da dobiš 500 evrov vsak mesec. Kaj si ti, nor. Evo, izvoli, Mateja. Tak, jaz bi še enkrat zaploskal in ti čestital. Hvala. Super. Kot sem rekel, želim ti, da bi teh 500 dodatnih na mesec trajalo čim dlje, čeprav vsi vemo, dokdaj točno traja. Pa da porabiš točno tak, ko sama želiš, da ne bo kakih dodatnih presenečen, ne vem, da ti bo avto se po bregu dol spustil, pa še mogla za 2 jurja si novega kupiti. In da bo pol lepo lažje. Morda bo to štart teh 500 dodatnih za lepše življenje, lažje naprej, ne vem. Tako. Ja, res, hvala. Mislim, predvidevam, no, ker vem, da ni enostavno, ne. Vedno prav pride, to je super. Seveda. Pa še nekaj, Mateja, če dovoliš, da te ne bomo zdaj gnjavili vsak mesec, znaš, ne, Mateja, kaj si te zdaj porabil. Mogoče ob koncu leta, ne, da se enkrat slišimo, pa malo poveš, ne, kaj si naredila s tem. Decembra, ja. To je bilo cool. Da rečeš, da imaš zdaj 4 bajte nove in vse oddajaš za 12 jurjev na mesec. To bi bilo idealno, ne. Okay. Mi dva pa lahko hodimo čistit, recimo. Ja, samo mama Jurija na ur, ker pune s čistima. Mateja, lepo bodi, hvala, da si vzela čas, da si prišla mimo. Hvala tudi za pice, mimo grede. Nikaj. Mateja je časta pice nam, tako da hvala tudi za to. Pa lepo porabi, evo. Hvala. Lepo leto 2024. Tako, bravo, še enkrat. Hvala.